Živijo in lepo pozdravljeni. Sem Kristi Žmahar iz duhovnega ateljeja Potovanje duše in danes bi rada odgovorila na neko vprašanje, katerega velikokrat dobim. In sicer, kako veš, da imaš energijsko težave s starimi odnosi? To pomeni, da so se ti neki odnosi v življenju pač končali, šli ste svojo pot naprej, pa vendarle te še vedno nekje zadi preganjajo, po domače povedano, in seveda tudi vplivajo na te, pa mogoče sploh ne veš. Zdi se mi, da je to zelo pomembno, da ljudje vejo zaradi tega, ker dostikrat nekatere stvari zaradi tega ne morejo nadaljevati, pa sploh ne vejo, da je v bistvu vzrok zadi, ki dela težave ta. In sicer, če imaš težave z starimi energijskimi odnosi, se ti bo dogajal nekaj od sledečega. Te ljudje ti prihajajo v misli, v misel, čez dan, kakorkoli že, kar tako. Nič ti to ne sproži, mogoče ben nič ne reče, ampak kar veš, kar misel pride, pa kar tako ti prihajajo. Ali pa ti prihajajo v sanje. Razumeš, kar nek občutek, da so prisotni, pa jih mogoče nisi videl že 10 let. Potem mogoče se dogaja obratno, da ti nekateri ljudje kar omenjajo te ljudi, kar od nekje pride kar debata o njih in potem se sprožijo slabi občutki, težki občutki. To pomeni, da kdorkoli ti omeni te ljudi, ne moreš glih reči, ja, želim vse najboljše, želim jim srečno, ampak jaz nimam nobenega slabega občutka več zaradi tega, ker nek občutek je, ne? Potem je tukaj tudi to, da jih mogoče kar srečaš nekje na cesti, a ne? In skratka take stvari, ki se ves čas prepletajo, najbolj pa to veš tako, da se ti ene in iste stvari ponavljajo z novimi ljudmi. To pa definitivno signalizira, da so z starimi ljudmi bile neke nezaključene energije, ki so se preslikale ravno zato, ker niso bile dokončane sedaj v tvoje življenje. Ok, zdaj pa definitivno vprašanje, ki se tukaj naredi, kaj nares. Jaz sem videla, da so najbolj problematični odnosi tisti, ki niso imeli zaključka. Če se ti nisi mogel posloviti, če so bili tako pogumni, da so ti po SMS-u povedali, da ne bi bili več tvoji partneri, prijatelji in tako naprej. To je največji problem zaradi tega, ker se potem tvoji možgani ves čas ukvarjajo s tem, zakaj je mogel tako biti. Če naši možgani dobijo razlago, zakaj je mogel tako biti, potem lahko zadevo popredalčko in zaključijo. Če tega ni, se potem zgodi ravno to, da zadeve ne moreš spustiti. Zaradi tega bi ti rada povedala, da 12.4. prihaja lunin mlaj, ki bo zelo močen v smislu, da lahko prinese, če si dovoliš, velik novih začetkov. Ampak za nove začetke, kar definitivno lunin mlaj je, pa vedno rabiš zaključati neke stare energije. In zaradi tega sem jaz tokrat začutila, da bi za vas naredila eno meditacijo res takega energijskega spuščanja, ker tudi če ti nisi mogel fizično z ljudmi nekaj urediti, lahko to narediš na energijski ravni, se osvobodiš in stopaš korak naprej. In to je nekaj, kar izjemno želim zate. Zato te toplo vabim na meditacijo, ki bo na spletu, kar pri tebi doma dobiš posnetek, dobiš čudovito darilo, skratka res eno tako izjemno doživetje za požiganje starih mostov, pa še na luni mlaj. Tako da poglej si, naklikaj povezavo, ki jo imaš tukaj zraven in se te veselim, pa stopiva skupaj v nove energije.